letos, evo, tukaj si zraven mene Manca, zelo perspektivna mlada plavalka in v čas mi je, da se podeljuje tale štipendija vsako leto od plavalnega kluba Radovljica in ker vem, koliko veliko pomeni tako mladim plavalcem in je to, mislim, da samo ena zelo dobra spodbuda za naprej. Kakšno je sedaj poslanstvo Sare Isaković, ko ni več v Sloveniji? Ja, jaz sem letos magistrirala, tako da sem začela delati kot psihologinja in tudi pomagam takim mladim plavalcem in športnikom doseči svoje najboljše rezultate in jih psihično čim bolj pripraviti na nastope. Manca, kaj pomeni, da pridobitev današnje štipendije za naprej? Ja, to je zame samo še ena motivacija za naprej. Pa da bom pač tako uspešna, kakor Sara. Kakšni so bili uspehi do sedaj? Ja, zaenkrat sem pač v tem letošnjem letu sem najbolj napredvala, ker je moj tudi namen. Želim pa, da bom še naprej tako napredvala, kakor sem lansko leto, pa da sem udeležila še kakšnega tekmovanja na višji stopni. Je tvoja želja tudi, da bi kdaj prišla na kakšno olimpijado? Kot tvoji kolegi, ki so se zdaj vrnili iz Rio de Janeira? Ja, to je za vsakega plavalca glavni cilj in tudi za me je.